Živjo. Sem Matej Cepin in poslušate 56. epizodo podcasta Goreči grm. Moj tokratni gost je Boštjan Koprivec. Mož, oče petih otrok, direktor občinske uprave na Vrhniki in stalni diakon v cerkvi. Verjetno se strinjate, da gre za zanimive reference, vendar pa ga v podcast nisem povabil zaradi teh referenc. Za vabilo sem imel dva druga razloga. Prvič, Boštjana vidim kot človeka, ki se zelo veliko pogovarja z Bogom, še posebej ob pomembnih življenjskih prelomnicah in odločitvah. Njegovi pogovori z Bogom so zelo pristni in recimo temu realistični. Drugi razlog pa je ta, da se jaz, tako pa pravi tudi več drugih ljudi, ob pogovoru z Boštjanom počutim nekako napolnjenega. Na nek način čutim, da je prav poln pravega duha. In če v pogovoru del tega prenese tudi name, je to prav dober občutek. Skozi pogovor pa sem prejel še eno večje spoznanje, globlje spoznanje. Namreč, da Boštjanove življenjske odločitve niso plod njegovega premisleka o tem, kje bi se rad angažiral v prihodnosti, ampak so plod njegovega preprostega stavka Tukaj sem. Zato sem to epizodo tudi naslovil z verjetno najkrajšim naslovom. Stavek Tukaj sem, ki ga je Boštjan skozi epizodo večkrat izrekel, je res eden najkrajših stavkov. A to, da ga izrečeš, terja veliko poguma in pripravljenosti. Poslušajte do konca in boste razumeli, o čem govorim. Sicer pa je epizoda kar skozi celotno trajanje prepredena s konkretnimi zgodbami o raznih gorečih grmih, za katere ima moj tokratni gost res dobro našiljena ušesa in jih potem veliko tudi sliši. Gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Boštjan, dobrodošel v Gorečem grmu. Hvala za povabilo, pa lep pozdrav vsem poslušalcem. Navdihnu me je Perko, ki je enkrat rekel, da ta prav desc rab na treh nogah svoj stol utemeliti, ali pa vsaj na dveh je rekel, no, se pravi družina, služba, pa družba, ne, neka skupnost. Vsaj na dveh je že fino, da si, ne, idealno na vseh treh. Pa sem pol to malo za kristjane priredil, cerkev, civilna sfera, pa družina recimo. In sam se kar trudim biti aktiven na vseh teh treh, ne, in kot nevladnik v civilni sferi, v cerkvi, kot kristjana, ne, pa v družini kot oče. In ko sem razmišljal o naju, si ti tudi na vseh teh treh ful aktiven, ampak tako na en zelo drugačen način. Se mi zdi, da imaš na vseh teh treh področjih tako funkcija. Ne? V družini sva oba približen isto. V družbi si vodja občinske uprave, kar je napram enemu nevladniku zelo drugačna, bolj trdna, urejena, prepoznavna funkcija. V cerkvi si pa stalni diakon, se pravi, niti nisi več laik, ampak celo klerik, tako da je to tudi ena taka prepoznavna funkcija. Zdaj, kako ti to doživljaš, ta tri področja pri tebi, pa te tvoje vloge? Hvala, če me prepoznaš kot aktivnega. Jaz za sebe nisem nekaj tako, da bi bil nek aktivist, no? Nimam tako neke zelen, aha, zdaj pa hočem nekaj biti aktiven, tako pa tako, ker sem po naravi, tako se mi zdi kar len. Bi raj večkrat rečem doma fuzbal gledal ali pa se z otroki malo preganjal, kad pa se s kakšnimi drugimi stvarmi ukvarjal, ampak se mi zdi, da mene ta aktivnost, ki je, ni se pravim, ne izhaja toliko iz mene, no, ali pa iz nekih mojih ambicij, no, ampak se mi zdi, da sem bil vse te vloge nekako povabljen, poklican in sem se pač na te, vse te vloge tudi odzval. No, tako. Kako pa te klice dojemaš kot, da so to bili ljudje ali prav Bog ali kako? To je zdaj pač različna, a ne? Področja so različne tudi te klici. Takole bom rekel, mislim na vseh teh področjih, no, okay, in okay, družina tudi seveda, ne, ampak predvsem v tej civilni družbi ali pa recimo občina, ker jaz tudi gledam to zelo tako, da je skupnostno, ne, da tudi vlagam v skupnost. Sem tako zelo hvaležen, velikrat se zahvaljujem, da sem blagoslovljen, a ne, s tem, da dejansko delam za skupnost, za ljudi in tudi sebe doživljam tam kot tako, da sem tam za ljudi. Ne oni zaradi mene, ampak jaz zaradi njih. Da ima tvoje delo smisel v bistvu, da služiš s tem, ne? Na tako, način. Tako. Meni je to recimo plača čist drugotnega pomena. Če me bi zdaj nekdo vprašal, kjer plačni razred si, koliko dobiš,
bi rekel, prosti, ampak res ne vem, ker mi to ni v prvem planu. No. Ja, očitno dobiš dovolj, da preživiš in pol ti to ni nujno, da veš. Ne? No, to imaš prav, to je sigurno. No. Ampak tudi v cerkvi, no, to pomeni kot stalni diakon, pa že preden sem pač bil posvečen, ne sem, ker bil precej aktiva, no, na različnih pač področjih, tudi v cerkvi, nič od tega, no. To moram na začetku poudariti, no, pa tudi če bi skozi samo o tem govoril, se mi zdi, da bi bilo vse en premal poudarjeno, gre v bistvu največja zasluga moje ženi. No. Jaz brez žene ne bi mogel nič početi, niti brez njenega blagoslova. Ne nič v tem smislu, ampak toliko enega žrtvovanja, ne, ki v bistvu z njene strani, je potrebnih, da lahko sem jaz tudi, a ne, aktiva na drugih področjih. A ne. Tako da jaz, se pravim, sem ji blazno hvaležano, da dejansko drži, a ne, vse vogale praktično hiše, zato da lahko nekaj dobrega narediva ali pa naredim, a ne, tudi v skupnosti, ali ne bo to občinski, a ne, ali pa cerkveni. No. Zdaj, glih, ko si omenil ženo Kristino, sem razmišljal, zakaj si jo omenil. Najbolj sem razumel to, da si veliko coten, ali kaj? Tako, to je, v glavnem je to, no, se pravim, polke bom, če bom imela priložnost, no, govor tudi o klicu za diakonat, bo mogoče tam malo bolj natančno pač upisal tudi to zgodbo, no, ker je pač res lepa, ampak dejstvo je, no, da brez nje, a ne brez njene pač podpore, ne bi mogel nikjer delovati, a ne. Ker je ona ne tista, ki bi me porivala ven, a ne, ker se, bi se pač ženska narava je, da hoče, a ne, imeti za sebe, pa dajmo biti skupaj v brlogu, a ne. Ampak razume potrebe ljudi, potrebe občestva in vidi očitno v meni tudi nekoga, ki lahko na te potrebe odgovori. Neke darove, ne? Neke darove in me pač spodbuja oziroma bom tako rekel, me ne ovira na tej poti. A ne? Če greva mogoče zdaj počas kar na eno od teh treh vlog, katero bi najprej odprla. Ja, lej, najprej se je začel združilo. No. No, če bi jaz s tem začel, ker mene ta oddaja, no, kolikor sem uspel poslušati podcaste v avto, ker drugače sem malo omejen s časom in Bogu hvala, Kristina posluša in mi pol da kakšno. Povzetek pove. Povzetek. Drdi, ali pa reče, v to pa moraš poslušati, a ne? Tako da, je pa družina tista, no, ki se je začel in kočem to reči, no, ta podcast ima tak lep, fantastičen imet, kot res kapo dol za ta navdih, no. Ker moj goreči, jaz mislim, sal zgodba, no, tudi z mojo družino, ali pa s tem se je v bistvu začela z enim mojim prvim gorečim grmom. Tako. No. Ker, vidim, da si ključen. Zelo dober dojel po anto tega podcasta. Jaz očitno sem zelo tak človek besede, no, je bil ob prebiranju ene knjige. Ni bilo to Božja beseda pa svetopismo, ki je bilo od Raymonda Moodyja Življenje po življenju. V enem trenutku, ko sem jaz tisto knjigo pač bral, ne vem, nek po moje že na 3/4 tistega, kar sem preberal, sem jaz v enem momentu to, kar pač vsakmu želim in prvoščam, da bi se mu to zgodil, da bi to začutil in sicer to, da tako v globini svoje duše, v globini svojega srca sem začutil prvič, da Bog je, da je, da res je, da obstaja. Drugič, da je to moj ljubljeni oče in tretjič, da sem jaz njegov ljubljeni sin, da me ima neizmerno rad. In to spoznanje, ne, je bilo res tako goreči grn, s katerim se je potem dejansko se mi zdi vse začelo. No. Ker v tistem trenutku se mi zdi, da sem bil jaz... Ja, koliko si bil star, kaj še si bil prej? Ja, se mi zdi, da sem bil prej dosti introvertiran. To je, takrat sem bil star enih 16-17 let in predtem sem bil dosti zaprt, sam vase pač, a ne, tako, nisem bil tako, sem bil v družbi, ampak nisem pa nekih štosov pokal, tako, kakor sem jih potem začel, a ne. In se pravim, predtem, potem je bilo pa tako, k noč pa dano, res. Tudi pol pri skautih, a ne, se je to še malo bolj razplantelo, ne, se je ta moj dar, kako bi rekel, šaljivosti, razigranosti in tako naprej še bolj širo, tako da, ampak s tem se je začelno. To jaz vidim kot tisti ultimativen vstopna začetek, vstopna vrata, goreč grm. Ampak to predtem si bil nek tradicionalen katoličan? Bil sem pač... ministrant, ja. Tudi, ne, ampak in tradicionalen katoličan, ampak več kot to ne, to je treba vejati, ne, torej, pol sem šel šele k skautom in tako naprej, ampak več kot to ne, tradicionalno je bilo... Aha, skaut, če nisi bil pri 17. Ne. Mislim, takrat sem pol pustil, ampak en let pred tem sem pa to, a ne, to prebral. Ampak
To, ne, pač mene je držalo tako, se pravi, sem bil ministrant, pa bralc beril, pa delilc obhajila, pa tako naprej, ampak ni me pa nikoli tako, nisem nikoli v tej formi, v katerikoli sem pač bil ali pa delal ali kakorkoli bil aktiven, nisem nikoli začutil tega božjega dotika, tako kot sem ga takrat. Ja. In to je bilo v bistvu tista, ne, tista razlika, ki je mene spremenila. No. Jaz sem bil tistega trenutka naprej drugačen in bil sem spremenjen. Ne. In to pravim, vsak mu res iz dna svojega srca prvoščem to, da bi to začutil. Ker tega ne moreš ustvariti sam, ne? Ne, to je dar. Ne, to je dar. In dejansko nekateri ljudje, tudi te vse funkcije, ki si jih prej govoril, bralci beril in podobno, opravljajo še veliko dlje ali pa celo, celo življenje, ne, da bi se sploh ukvarjali s temi božjimi dotiki ali pa z gorečimi grmi. Ne. In mi pol tako na misel hod, kaj jih žene? Mm. To, da jim ljudje pač rečejo, ej, hvala, ali kaj, ne, če tega ne delaš iz tega dotika. V eno stvar sem 100% prepričan. In to je, da Gospod želi bolj povedati men, koliko me marat, kolikor sem jaz to, mislim, željam slišati. In ima bolj hrepenenje potem, da mi pove, kaj želi z mano, kakor sem jaz pripravljen to slišati in to izpolnjevati. In če si vzamemo, to ima enkrat ena, če bi si vzeli čas in premišljeval Božjo besedo, ma sem 100%, da v enem trenutku se bo ta dotik zgodil. Ali bo to takrat, kaj jih pa do takrat žene, pa ne vem, ampak se že lepo katekizem prav, da je bolj neka hlapčevska ljubezen, ne? Dokler ne pride do te sinovske. Ne? Ker tudi ta je potrebna, da potem pride do sinovske. Aha, prav ta termina, sta prav hlapčevska termin, pa sinovska. Ja, to je malo podoben tako kot tu, ne? Niste več služabniki. Tako, ja, zdaj vas imenujem za prijatelje. Ja. Tako. Ker veš, tudi tale odlomk je men bil eden prvih, s katerimi sem začutil ta goreči grm, ne? Res. Tako da je ta, očitno ta transformacija iz nečesa služabniškega v nekaj ljubečega, očitno pogosta. Se je mogoče, če potem se še dotakne. Meni je Božja beseda je živa, no, tako. Je živa, je aktivna in dela in deluje. Če se jaz, ko se srečam z njo v miru in v tišini, ma se bo zgodilo, no, se bo zgodilo. Ne nujno takrat, ko jaz to pričakujem, želim ali kakorkoli, ampak v nekem trenutku se bo zgodila. In družina moja, ne, ključna moment tega mojega gorečega grma je bila moja razpoložljivost. Od tistega trenutka naprej sem rekel, lej, tukaj sem, tvoj otrok sem, ne, in vem, da bom najbolj srečen, če bom izpolnjeval to, kar ti pričakuješ od mene. In kljub temu, da sva bila s Kristino v zvezi, sva bila celo že zaročena. Pri sedemnajstih sva začela. Potem sva se pa, torej čez 3 leta, torej pri 20-ih zaročila, leta 97. In, ampak mene še zmera, ne, pol nisem bil, jaz sem pol začel sem padel neke dvome, je res to, kar Gospoda, ne, pričakuje od mene, da se poročim, ne. In je bila zadeva tako daleč, da so potem leta 99 rekla, ne, zdaj pa dosta, ne, te muke v narekovajih, ne, nekaj je treba narediti, ali se bom poročil, ali bom šel, ne, v samski, ali bom, ne, duhovnik, karkoli, pač nekaj je treba. No, in sem šel na drugi teden ignacijanskih duhovnih vaj, kjer sem pač o preberanju, jaz sem imel take blazne ideje, ne, kaj se bo, kako se mi bo Gospod prikazal. Pa rekel, to narete, jaz bi, ok, v redu. Pak ni bilo nikola, ne. Dal celo tako v zaročni prstan tam na križ in rekel, le, zjutraj, ker se bom zbudil, če se bo, a ne, znajdu na moje. Ti si kar malo režiser bil. Ja, lej, tako je. Mislim, se mi zdi, pač, moj odnos z Bogom je tak, a ne, živ. Ni tako, bo tudi jaz dajem sugestija, ne? Nisem sam jaz tiske bom čakal. Ja, nisi več služabnik, si prijatelj, ne? Prijatelj se več čakim. To je dvosmerno. Dej vas se malo, a ne, lepo pogovarjata, ne? Na pivo. Ja, recimo, meni je vse. V glavu, no, in se spomnim pač tega jutra, ker sem to naredil, ne? Pa ni bilo in potem je bil zunaj zaslišan še, ker je začel nekaj ropota, to je bilo 19. decembra leta 99 in je prav ogromen snega zapadel. To vem, da poslušalcem nič ne pomeni, men pa ogromno, ker že od majhnih lok je men to padanje snega ali pa sneg pomeni nek blagoslov. No, neka radost. Neka radost, neko, pa ne sem, pa če sem imel par takih momentov, očitno tudi, ki mi je tako res nekaj lepega, no,
za razliko od večine odraslih, je meni sneg super. In zame je, ko začnejo postaviti tiste palce, a ne ob rob ceste, to je zame kar nov leta. Juhu, sneg bo. V glavnem je pa zapade snega, sestre so tam ti skidale in sem bil pravno slabe vole, nad se ni zgodil. Dobro, če probam skrajšati. No. Še bi šel sem še k maši, no, in bral berilo Ahaza, češ, ne, in je bilo tam, ne, tisto znamenje, ne, izvoli si znamenje, kjerokol znamenje in jaz ti ga bom pač dal, ne. In potem je Ahaz rekel, ne, ne bom skušal gospoda svojega boga. Se rekel, jo, levo me, Ahaz, kakšen sem, ne, kaj, ne, tako, kaj delam, ne. Ampak v bistvu je tako, je bil obrat, ne, on je to v bistvu zaradi trdosrčnosti, napuha in te stvari, ta stavk izrekel, dejansko je pa rekel, no, zaradi tega ti bom pa jaz dal znamenje in sicer devica, ne, bo spočela in rodila sina in tako naprej, ta obljuba, ne. Tako neki eksegeti pravijo, ne, da medtem, ko je Marija brala ta odlomek, ne, ravno te besede, da je v tistem trenutku prišel angel in je oznanil. To je tako, to pač, zato je tudi, ne vem, kaj vidite, kaj je kakšna slika ali pa freska ali pa vitraž. O angelovem oznanjenju je Marija, ki ima odprto sveto pismo, ker naj bi ob tem stavku se to doživel. No in zanimivo mi je bilo, ker to je bilo zadnji dan, predtem sem jaz že naredil pluse, minuse, ignacijansko, ne, ugotovil, da je bolj pravilno, da se poročim, ampak sem vsem prosil za neko znamenje, za štempel. Neko potrditev. In grem čez vse odlomke, ki sem jih preberal v tistem tednu in ob odlomku, ki sem ga že prebral, ne, pa me takrat ni nič nagovoril, ko sem prebral odlomek o slepo rojenemu. Zanimivo je bilo, ker sem jaz prišel tja na duhovne vaje točno s tem namenom, jaz sem slep, ne vidim, kam me gospod kliče, ne, ne vem, kaj je, no, tako, pač komunikacija je bila taka, slep sem, ne vidim, odem odprimi oči in tako naprej. In ko sem prebral ta odlomek, je bilo pač o slepo rojenemu, ne, Bartimaj, in ko mu pač namaže z blatom Jezus oči, mu reče, pojdi in se umi v vodnjaku Silova. In tam piše, ne, kar v prevodu pomeni poslani. Ne. In meni takrat, kaj da bi mi ti zdaj le rekel. Začutam ta notranji glas, Kristina je tvoja silova. Torej, Kristina je tebi poslana, da ti bo odprla oči. In v tistem trenutku sem vstopil v zakon, ne, z veseljem in tako, jaz sem se hotel pol na 7 mesec poročiti. Ja, itak, pol, kaj veš. Ker sem začutil, aha, to je Božja volja. Ker res, to je tak dotik, ki eden od gorečih grmov, no, ki mi je bilo rečen, evo, poslan si Kristini, Kristina k tebi, a ne, z njo se boš umil oči. Mm. Tako, to mi je bilo, Kristina je tvoja silova, res, kaj da bi mi ti rekel. In ta, kako bi rekel, ta, da greš s takim žarom v zakon, ne, in s takim blagoslovom, kaj čutaš, aha, Bog me blagoslavlja, ne, Bog je z nama, Bog skrbi za naju, čist neka druga dimenzija, ne, čist neka druga dimenzija. Se mi zdi, da je to dar gorečih grmov, ne, da ta mir potem, ne, ker vsaka odločitev je tveganje, ne, pri vsaki odločitvi ti eno pot opustiš in v sodobni z mobilnimi telefoni prepredenih generacijah prav govorijo o FOMO, ne, fear of missing out, ne, ja, strah, ja, pred tem, da boš izpadel, da boš pač, da te ne bo, da boš pač zamudil stvari, a ne, in je najtežje odmetavati, se pravi, imaš 5 poti, če hočeš na eno stopati, moraš 4 odvršiti. Lepa in močna stvar, močen dar takih gorečih grmov je to, da ti ni čisto težko v njih 4 odvršiti, se mi zdi. Ja, res je, res je. To, ker ta mira, ne, ki pride, tako kot si omenil, no. Po en stran mir, po drug stran pa ta veselje, to je pola, ne, ki me je prav kot, jaz sem bil čist drugačen spet, ne. Me je pač prežarel, me je res naredil spet drugačnega in a ne, pol je to neka gotovost tudi za ženo, a ne, mislim, za takrat za ročenko, za Kristino je bilo to čisto, ne, hvala Bogu, da je pač prišlo, ne, ker zanimivo je bilo tudi, ona je pa par mesecev pred tem, a ne, je pa, ko je bila enkrat pri maši, je bilo berilo o Abraham Izak, je pa njo nagovoril in to je ta lepota Boga, ki bom pa pol tudi pred diakonatom mogoče, in to tukaj je bilo identično, ko je bilo vprašanje, a ne, ko je bilo, mislim, debat Abraham Izaka, ne, žrtvovanje Izaka, ne, je ona začutila v sebi, ali mi ga daš, a mi daš Boštjana. A ne, tako. In potem je ona pač rekla, lej, nared z njim, a ne, pač kar hočeš, a ne. Je bilo težko, ker sva bila para, ne, že v bistvu 7 let, a ne, mislim, lep odnos imela, lepo se razumela, nič ni bilo narobe, ne. Samo pač ta dilema, ampak
kako zdaj, ja? Danes, ki gledam, je Bog oboje združil. Bog je oboje združil in mi jo je dal in me je v bistvu vzel v narekovajih okler. Ampak še enkrat, jaz nikoli nisem imel neke. Ne, zanimiv mi je, koliko noro podobnosti, ker pri meni sta bile dve glavni stvari zelo podobni. Klic v zakon sem isto slišal kot notranji glas in še nekaj mesecev pred tem je Simona v narekovajih obupala nad mano v ravno podobnem dialogu z Bogom. V smislu, da je predala najino zvezo. Kako bi, mogoče pa to tako, da bo en nov model odkrila, jaz sem zelo rad modele, da ženske, največja skusnjava ženske je, da bi si moške v brloku vzele in jo presežejo na ta način, da moške podarijo. Največja skusnjava moških je pa, da nas bojo ženske omejevale. In je največja, v bistvu največji dar, tazga gorečega grma, to, da začutiš to ljubezen v tej poti, ki s tem, ko odvržiš vse ostale poti stran. To, se, to je dobro, podpišem se. Evo, podpišem ja, se. Na pa podlagi se... vzorca N je enako 2, statistično to deluje v vseh primerih. Res je, top. Ne, ne, pa sej mogoče je še kakšen oziroma, le, če je model, mogoče... Ne, ampak kaj veš, proba, so ampak, malo te jaz spolne se... vloge, no? Ne, ne, nekaj je pač ta spolne... Ne, ne, definitivno. A si ti misli čutil nikoli, ej, tale zakon, sej ful dober, ampak mal me lahko meji, mal nekaj bo treba odvršiti iz sebe, preden si imel ta klic. O, pišu kaj, jaz... Ker jaz sem, preden sem imel ta klic, to čutil. Aha, okej. Okay. Potem pa, ko je pa bila potrditev, pa prav nič več. In tudi zdaj se mi kaže, da je bila to najboljša odločitev v mojem življenju. Ne? Se pravi, da me je nadgradil, ne odvrgal. Lej, prvi, jaz ko bom rekel, moje je samo ena temeljna odločitev, ki se je zgodila že takrat, ko sem rekel, oziroma pol to malo rastel, ampak temeljna odločitev moja je, da želim v vsem izpolniti Božjo voljo. Vse ostalo... je ali moje. Se pravi, si čakal znamenje in kar bo, si imel toliko veliko zaupanje v Boga. Tako. Ti dejansko po tistem 17-letniku Boštjanu nisi nikoli več pomislil, da ti Bog ne bi želel najboljšega. Ne, nikoli. Od takrat naprej. Ja. Od takrat naprej pač tako dojemam stvari, no, in se sej ne vem, zakaj smo drugi to čutili, ne, ampak v smislu čutiš, da ne, sej ne, da bi ti Bog kaj slabega hotel, ampak da ga mogoče ti nis dobro razumel, pa da pač zato ne bo se dobro iztekal, če boš kar šel v to, pa tako ne. Lej, jaz, takrat je bilo res toliko močno, no, to hočem reči. Takrat je bil tist občut, oziroma to doživljanje toliko močno, da jaz, to je tako, kot ne, pri krstu Jezusom, ne, ali pa pri vsakmu, ki je bil krčen, pač kar vidijo svet, so videli svetniki, a ne, torej se ne bo odpre, in se zasliši glas, ti si moj ljubljeni sin, da teboj imam veselje. To je bil kot en tak drugi krst, ne? Ja, tako je. Jaz to takrat nisem imel več, nimam več dvomov. Ok, kdaj, se kregam z Bogom, ne bom rekel, mi doma tako no, zelo direkta, da ne v smislu, kaj mečkaša, ne, tole pa tole spošli v to, ali pa ne, jim se dogajajo kakšne stvari, pišu kaj neugodne, a ne, pa se s kom si mal na bojni nogi, ali pa kakorkoli, ne, pač različne stvari se zgodijo pač v življenju in se ja. Pozdi, da malo odlaša, ne? Ampak ok, zdaj, nikoli pa v tem duhu, da bi dvomil v to, da se bo za dobro izteklo. Zato tudi nisem imel nikoli pol neke ambicije, ne? A veš, aha, zdaj, tole bom pa, tole bom pa tretj. Ne, jaz sem tukaj, tebi na razpolago, kamorkoli me boš poslal, tja bom šel. In nisem, in tudi potem recimo, ne, ta, ki zanimiva je pol tudi zgodba, ki je v povezavi s tem, se lepo nadgrajuje, torej tudi moja to aktivnost v družbi. Saj se mi zdi, lokalni. Da je čas, da greva kar na to, ja. Ampak je, daj, to steče zaradi tega, ker ko sem jaz to zgodbo o nisem vedel, kaj bom delal v življenju, pa če sem komunikolog po profesori, torej tržno komuniciranje, a ne, ker tukaj se pač neke stvari, ali v medijih so se odpirale v agencijah, pač nisem imel nekih, tako da bi rekel, tukaj se pa vidim. Ne. Zato tukaj jaz sem ti že enkrat razlagal, ne, da zavidam tistim, ki mi je pa že položeno, a ne v srce. Jaz sem pač tukaj sem in evo, tvoj sem. En moj pa v DNK položeno, ne, ravno včer sva s Kristino debatirala o eni njeni frizerki, ki je bila odličnakinja v osnovni šoli.
ampak je imela željo biti frizerka. Mm. In je zdaj vrhunska frizerka. Mm-hmm. Šla bi lahko na Bežigrad, ne vem kam vse. Mm-hmm. Ampak v njej je bila ta želja po temu. In evo, mm-hmm. je super. Ne? Jaz nisem imel neke vizije. Mm-hmm. In to je, ko me nekdo tudi vpraša, ali glede službe, ali glede stalnega diakonata. Jaz nimam vizije. Verjamem, da jo ima nekdo drug za mene. Jaz sem samo tam eno urodje, en kramp ali pa kaj zem v gospodovih rokah in kjer me bo rabo, tja me naj pošle. Tukaj sem, evo, kjerkoli me boš uporabil. No, in ko jaz razlagam to zgodbo o kako v tem drugem tednu ignacijanske, pa kaj se mi je zgodil, eni kolegici, ona malo razmišlja, nisem vedel pač, da so jo dotaknili in je šla tudi na, v tišino, da je razmišljala. Tam jo je pa gospod poklical v redovništvo. Uh-huh. Delala je pa na občini in je potem pač sta z takratnim županom Dragom tom stanovnikom debatirala pač in prišla do tega, da bi bil pa mogoče jaz pa tak primeran, da nadomestim njo. In je potem prišla in rekla, lej, veš. Se pravi, si službo zrihtil s tem, da si pričeval, ne? Ej, s tem, ko ja, si pričeval, ja. Si eno v klošter poslal in se je sprostila mesto, da si si lahko službo ustanovil. Jaz sem prepričan, da je imel to un tak na meni zgorej. Jaz, kar je seveda spet isto med nama, ker pri meni je bila tudi, ne, Marjeta Pija Cevc. A, okej, okay, no le. Ki je rekla, kdaj boš diplomiral, jaz grem v samostan in smo razmišljali, da bi na cehu pač ti mene nadomestil, ne? Le, ne moraš rejte. Ja. No, torej, baš sam še en korak, ne? A, da postanem diakon, misliš? Amen. A, ja, da. Čisto vsem te tudi ne morem kopirati. Tako, no, to, tako da in, to mi ja, je bilo. Ampak katere vloge si pol na občini? Ti si bil kaj? Najprej navaden občinski funkcionar, pa si bil vodja oddelka, pa si bil direktor javnega zavoda, zdaj si šef cele občinske uprave, a je bilo še kaj vmes? Ne, ne, je kar to to. Ampak moram pa reči, kaj si prerekel trdno, ne, v javni upravi, pa tako. Lej, to gre hiter, ne, če se župana zamena, se bravo, tudi, točno to. Tebe. In tudi, ko sem šel na, torej na zic, torej na zavod Ivana Cankarja, to je tako to je dobra mandata, zica, ne? Veš, kao stovčki. Ja, kao stovčki, vem, sej. To smo se doskrat hecali s tega, ampak zavidam včasih, a ne vsem tistim, ki so mogoče eno štengico niže, torej kot vodja oddelka, to je najboljša. Ker ne? Razmerje med plačo, časom, a ne, in odgovornostjo je idealno. Tam je idealno. To je res, to pač taka dream in job. In to si tudi najdejo taki optimizatori življenja, ja, ne? Ja, ma, sej, res. In so pol dobri, ker znajo optimizirati tudi oddelke lahko, ne? Lej, jaz sem bil vodja oddelka, ampak potem se pač tam pokazali, malo so prosili, a ne, če, da bi se prijavil tudi jaz, da ne, bi najbrž to dobro pelal. In smo v bistvu 12 let, ok, razen za kakšno izjemo, krasno, krasno furali. Ne. Česa? Zavoda. Zavoda, ne. Ja. Res. Ker javni zavod ima malo za, jaz zdaj malo poznam že te strukture, ker veliko delam z njimi, ampak poslušalci najbrž ne. Kaj je razlika med delati prav na občini pa na enem zavodu od občine? Kaj je slabš, kaj je boljš? Definitivno meni je bilo boljš na zavodu, no. Aha. Enkrat bel ena. Svobodne no. roke, čeprav tudi ne tok, ne? Ne, so bile mnogo kar sobodne. Mnogo podpisov, ki jih moraš upoštevati, plačna politika vnaprej zdefinirana. Pa vse to po eni strani ni tako slabo, ne? Če so neka pravila, se ti ni treba pol s tem toliko ukvarjati, se lahko bolj z vsebino. Pač rečeš, nisem ja kriv. Nisem ja, tako, to je pač vlada. Da sprejela, kaj da jaz. Sprejel je pač bil zakon o ne, javnih uslužbencih, kaj da jaz. Ne. Okay. Sam implementiram. Tega še nikoli nisem tako razmišljal. Jaz preveč odgovornosti hočem prevzemati. No, ampak med tem, ko je pač bolj strukturirano na občini, ne, tudi več birokracije je, pač, ker je narava dela, ne, v bistvu tudi taka bolj birokratska, velike pač sicer nekih investicij pa tega, ampak je tudi ogromno lepga, ne, ko pogledaš nazaj neko obdobje, le, tole smo naredili pa tisto, ne, pa si lahko v bistvu, le, več takih stika, projektov, ne, ja. Katerih sadove vidiš, ne, ali, tako, ali ampak je bilo na zavodu tega še več. Ja, sej to. Na, tako, tako, že to na občini vidiš, a ne, že ja. Na pa una cesta, pa ta most, pa šola se rihta, pa tako, ne. Medtem, ko na zavodu je pa tega na dnevni bazi, ja. Ne, so razstave, so prireditve, športni objekti, ogromno tega, ne. Pa predvsem je bilo lepo, no, saj pač večina kolektiva smo zelo lepo sodelovali, no, to je bila res kot druga familija. Smo radi prišli, smo se radi imeli, še zmer se velikrat, pač, a ne, srečamo, kakšno rečemo, tako. Ne vem, no, taka lepa povezanost, no. Je bila med nami 12 let, je bilo tako, no.
seveda. Koliko je bilo, recimo, če razdelimo tri faze, zdaj, ko si bil, koliko let si bil najprej na občini, potem si bil 12 let na zavodu, pa zdaj je pa že koliko let od tega, kar na občini sem bil torej od leta 2001, no, redno zaposlen pol, pa do 2008. 7 let. Vmes sem bil sicer eno leto tudi na vrhniki vodja oddelka, ne. Potem so me tam na vrhniki sem bil pol zavod Ivana Cankarja prevzel, potem sem bil tam 12 let in zdaj sem v bistvu od leta 2000 pa na občini spet direktor občinske uprave. Od leta 2008 do leta 2020 sem bil na zavodu. Od 2020 do zdaj, ja, 3 leta. Tako 3 leta pa zdaj kot direktor občinske uprave. No, tako, in meni je to zmer tako dragoceno, te ljudje, odnosi, z nekaterimi se res fantastično ujamemo. In ampak je familija. Več, bi rekel, tam za zavod si rekel, vse ful kot familija, tukaj pa tako z nekat... Se mi zdi, da občina ima vse malo bolj tist, da moraš z zelo raznolikimi ali kaj. Ne, to je najbrž tudi na zavodu, ne, tako. Tudi na zavodu, samo narava dela je bila drugačna. Ja. Narava dela na zavodu je bila bolj operativna, torej smo bolj delali dogodke, a ne. Medtem, ko tukaj je bilo pa vse en pač mal drugače. Ne. Je no pa in... mal drugače, je pa bolj birokratsko, ampak vse en, vse en je se dano delati, ne, z ljudmi. Pa tako bom rekel, ne. Tam, ko se je nek dogodek naredil, so bili vsi veseli, zadovoljni, ja, na smehom v očeh. Tukaj pa redko kakšen telefon, koliko ste to super naredila. Ja. Koliko ste pa ta pločnik dobro postavili. To... to si predstavljaš, da bi kdo to klicil. Jaz si sploh ne. So kakšni imeli tudi v to smer, hvala, da ste to uredili in tako naprej, ampak je pa, a ne, 95% klicev pa, halo, kaj pa to, kdaj bo to, pa klep pušča to, tam uno, pa zakaj še ni, pa take stvari. Šel si na bolj zoprno funkcijo najbrž in si tudi na to ne bi šel, ne, v zadnjih 3 letih. Tudi na to ne bi šel, če ne bi dobil štempla od Boga, ne? Ja, tako kot večino stvari, ja, takih pomembnih odločitev. No. Ja. Ne bom zdaj rekel, da za vsak dnevno grem, ne vem, to kupat ali uno, ne, kjer kruh, tak ali drugačen. Ampak, kar se tega tiče, pa ja, tukaj je pa meni, v bistvu meni gospod zelo govori, tako kot sem že prej pač omenil pri, a ne, sami poklicanosti preko Božje besede, no, in to zelo konkretno, ne. On je zelo konkretno, mislim, tukaj je do mene, mi je dal pač ta dar odpiranja Božje besede, no, da mi zelo konkretno pove, ker se pravim drugačne vidim, sem slep in... In kakšen je bil konkretno goreči grm za tole vodenje? Zdaj, če ti ni težko. Ni mi težko. Goreči ga, ne, tako, pač za Daniel Cukjat, ne, župan občine Vrhnika, midva so bila sodelavca prej na zavodu Ivana Cankarja. Zelo pač se razumela, pa tudi dobro delala, veliko enih stvari, pač smo premaknili, a ne, tudi na področju športa, pa tako, da se pravim, tako, dobra sodelavca, no, tak dober tim sva bila. Potem je on bil izvoljen za župana, jaz sem, a ne, pač ostal naprej pač na zavodu in potem se je sprostilo pač delovno mesto direktorja in je prosil pač, če tudi jaz kandidiram. In to se je ne dvakrat tako sprostilo. In sem pač rekel, ne, ne, ne. Ker to je malo taka smotana, kaj narečeš, ja, ko je. Ja, plusi, minusi, klasična ignacijanska metoda, ja, a ne, ki je plusi, minusi in pač vedno je bilo več plusov racionalno gledano, pač na zavodu, ne. Še enkrat dobro smo se razvedeli, del sem je vrta, ne, tak dinamično. Več zadovoljstva prinaša. Tako, točno to, več zadovoljstva in več tega feedbacka pozitivnega tudi, a ne. Pa plača pa tam, a ne, tako da ni, da bi rekel zdaj, če bi vse to, a ne, dal na tehtenco, a ne. In potem, ko se je bila še zadnja menjava, je še enkrat rekel, da je kandidirja, ne, da je vloša, ne, vlogo, če ne bo pač a ne, drugih ali pa tako, a ne, pač klasičen izbor, a ne, ampak prosil me, če saj, a ne, dam vlogo. Se rekel, redu bom jaz malo to premolil. A ne. In jaz sem to kar nekaj časa molil, to je bilo ravno čez novoletne počitnice leta, iz leta 19 na leto 20. In sem rekel, lej, po novem letu ti povem, 6. januarja, ti povem, 4. januarja imam jaz rojstni dan, to je bila sobota, zanimivo, 3. januarja je bilo celonočno češčenje v Bevkah, kjer zdaj živimo, ne? In sem jaz bil dežuran od polnoči do enih in odpiram pač Božjo besedo, nič ni bilo, ne. 20-krat nič ne. Sem rekel, v redu, pač v redu, plusi, minusi, ostanemo pri temu, kjer smo, in sem pač bil v srcu že nekako torej odločen, da ostanem pač na zavodu.
No, na kar se pa zgodi 4. januar, torej moj rojstni dan, kjer imamo navado, da pač odpremo malo Božjo besedo, kaj ima Bog povedati komu izmed nas. Odprem. Cel podcast že govoriš o odpiranju Božje besede, a ne? To je tako navada za vse, a veš. Grem na stranišče, malo odprem Božjo besedo. Sem v avtu, na semaforju, malo odprem Božjo besedo. Ja, če bi jo toliko pogosto, bi bilo res krasno, ampak v takih trenutkih, no, strateških, je pa ta, torej se mi zdi, da tako kot pravim, to je njegova beseda meni, no, tako kot dobesedno vzamem to. No. Kot kovča ga imaš. Tako, evo, točno to. Njegovo pismo meni, klasika. Skratka, in potem 4. januarja odprem pač sveto pismo. Prej sem že omenil, ne, kako je ime torej, županu, torej Daniela. Ne. In se odpre beseda iz preroka Daniel, torej 10. poglavje, kjer v bistvu zelo lepo pač reče, kaj pride prerok k Danielu, ne, in mu reče, Daniel, mož ljubljeni, sedaj sem poslan k tebi. In to za mene ni bilo tako, kako bi rekel, neka možnost interpretacije. Aha. Ker načeloma pri tej besedi, no, ki se mi odpre, gospod zelo konkreten in zelo direktan. Tako da sem potem dal vlogo, pač je bil potem postopek in sem bil v tem postopku tudi pač prepoznan kot najbolj primeren kandidat in 3 leta zdaj sem že na občini. No, tako. Tak, res močni stavki. Sam, mogoče pa Bog tudi ti jih daje, zato ker ve, da jih boš resno vzel. Tako malo ne mečite bisera v svinjam, a veš, ti ne vzameš tega to kresno, bo rekel, da kaj bom jaz to dajo, take močne, če mi tak ne bojo poslušali. Ja, to tukaj imaš prav, to je 100%. Ker ti si pol ful, kar pač greš, ne? Se pravi, to je bilo to, kako, dej, če analizirava tvoje čustveno doživljanje tega, ker vem, da ni glavno, ampak spremljajoče dogajanje duhovnega doživljenja. Ne? Se pravi, predtem pač nemir, pol mir, ali... Točno, ker sem to odprl, ker je bila ta beseda dana. Jaz sem se sam pač nasmehnil in odložil in bil v bistvu zelo miren. No, tako. Spet ta, ki sva prej že govorila, ko pride neki tazga, je mir in veselje in tako naprej. Nisem bil, mislim, hudo mi je bilo iz čustvenega vidika v smislu sodelavcev, ne? Ker smo se imeli... Slabo novico spet sporočiti. Ja, ker smo se res dobro razumeli, no, tako. Saj pač z večino, veliko večino, ne. To mi ni bilo lahko, to ne moram reči, o, super, zdaj pa ne, o, juhuhu, pa pač neki novega, pa tako, no. Ampak vse to prevlada, ne, to prevlada, to je tako zadane. Jaz v tem vidim en pogum, ki po svoje pa tudi pameten še, aha, zdaj pa še z drugega, pa z tretjega vidika pogledati, ti pa pač... Le, jaz sem pogledal, se ignacijanski princip je zelo jasen, ne, ja. Ti pogledaš pluse, minuse in racionalno gledano je bilo pri meni ustane. Da, ima različno ignacijanski princip, v bistvu, ja, mogoče vem, je jasen, minusi, komu mogoče pa komu ne. Torej, rečem, aha, pa koliko pa nekaj ponderiram tudi, ne. Ja. Torej, kaj mi zdaj plača, a to je 0-0. Ignacijanski princip. Ja, seveda, da je nekaj lahko... Ja, mislim, ponderiral v smislu, lahko je, ne vem, delovni čas, a ne, je mogoče na občini zdaj bolj ugoden, a ne, ampak so pa tudi recimo bolj zahtevne stvari lahko, a ne, bolj ugoden v tem smislu, ker jaz na zavodu, a ne, to je ogromno prireditev, a ne, to so lahko v vsakem tednu 3-4 dogodki, a ne, popoldne, to pomeni si v službi, greš domov nekaj pojest, in priješ potem spet nazaj. Na dogodek. In si na dogodku lahko do 10 zvečer. In to, a ne, in zato sem prerekel, če ne bi Kristina, a ne, bila taka, kot je, in če je ne bi se, tis, kar bom pol povedal, mogoče, če bo imela še čas za diakonatom, zgodilo, bi bilo to zelo težko, a ne. Ampak vsen, časovno je vsen zdaj boljš, a ne, zato, ker zdaj imam pač odbore pa občinski svet in ni več teh prireditev. Ampak, pač to je eden, torej, če gledam čas, je zdaj sigurno na občini imam plusa, ne, in da minus na zic. Torej, če gledam odnose, mi je bil plus spet na odnosi zavodu, na zavodu, naprem pač na občini, ker nisem jih poznal, pač vse sem jih poznal, ker sem bil pred tam eno leto nekaj, ampak vseh pa ne. Potem, da tam je bil vidik, mi je bil pomemben, torej stik z delom, ne, to pomeni, ko nekaj narediš, zadovoljstvo občanov, plus. Na občini pač minus, a ne. In vsi te, tako, ki sem potegnil črto, a ne. Ih dejansko se šteješ bolj. Tako, in potem se rekel, ta način odločanja še nikoli ni kaj dost obrestval, zato ker se pravi, da vsak delček odločitve v neke procente ali pa v neko vrednost spremeniš, ni klica odzadi.
No, zato pa je potem naslednji korak v tem Ignaciju. Torej, ko daš pluse in minuse, pa to predaš Gospodu. Ja. Rečeš, Bog, le, jaz sem prišel svojim razumom do tega spoznanja. No, tako je, razumski je, ni pa duhovni. Tako, ta odločitev se mi zdi, pač podaril si mi razum, svojim razumom sem prišel do tega. Če je to tvoja volja, te prosim za znamenje, da to potrdiš, a ne oziroma da ovržeš. Če ali ne bi pa bilo, mi podari boljši bi... razum. Tako, ja, ali pa to, točno to, ali mi daj pa mal bolj odpri oči, ali kaj, ne vem, neki nared. A ne, se mrsi, kdo je že pri tega, potem je pa prišel kakšen, a ne, dogodek, ali je prišel kakšen človek, je se nekaj zgodil in evo, a ne, je potem, je bil pač to kot znamenje, a ne. Mm. Pač meni je znamenje mnogokrat Božja beseda, ki je v mojem primeru mnogokrat zelo konkretna. Ja. Zelo konkretna. No, sej. Tretja taka je pa stalni diakon. Ja. Tretji goreči grm. Tretji goreči grm, ja. Ma, klic v stalni diakonat, jaz nisem imel nikoli, torej, da ne bo pomote, to takrat, ko sem se odločil, za, da se pač poročiva, nisem niti razmišljal o tem. Nisem niti, v bistvu tako bom rekel, niti nisem vedel, da to obstaja, da je ta možnost. Se nisem zanimil, za me je bilo to adakta. Jaz sem zelo človek, ki živi v trenutku, v tistem, kaj v tem ne razmišljam, preveč vnaprej, niti ne vnazaj, zdaj in tukaj. Ker je to edini trenutek, ki dejansko je. A ne, tis, kar bo, ni. Tis, kar je bilo, pa je že bilo. Ne. Tukaj, ker sem, to lahko naredim. So v tem je kar velika svoboda najbrž, ne? Da ne, ja, obžaluješ preteklosti in da ne ponderiraš prihodnosti. Ne? To je super beseda. Jaz se počutim zelo svobodenega. Ne? Zelo svobodenega. Se mi zdi, da mi Gospod daje to svobodo. No? Torej, če mu sledim, če delam to, kar on želi, mi povrne v narekovajih sa svobodo, z mirom in veseljem. In zgodba diakonata se v bistvu, tako bom rekel, podoben, kakor je bila ta predajanja. Ne? Pri poročenosti in tako naprej pri Kristini mi je tako zelo lepo, ker je Gospod tok nežan. Ne? Gospod je nežan in vidi ne samo mene, ampak vidi celo sliko. In vidi, vidi Kristino. In najprej se je mogel dotakniti Kristine. To je se tudi taka zelo lepa zgodba, mal daljša sicer, ampak če jo skrajšam, ne, ona je bila v enem trenutku zelo v stiski. To pomeni, jaz veliko odsoten, kao prepoznavan, ne, ona pa nič, ne, sam doma, a ne, sam za otroke tudi pač stiska, ker so se res so bili, so se veliko zbujali, pa ne, da me, jaz sem tudi skrbel za njih, ogromno sva se pogovarjala, a ne, da bi rekel, aha, to pa zato, ker nista bila nad skupi, to zato, ker nista bila na isti frekvenci, to zato, ker, ne vem, psihološko nista bila, ni šansa, ne, midva sva ogromno, ker sva bila dosti komunikativna, veliko, veliko, veliko se pogovarjala. Ampak ona je pač bila v nekem obdobju zelo na tleh. Zelo na tleh, celo tako take autodestruktivne misli imela in tako naprej o tem, da bo začela celo antidepresive imati in tako naprej. Pa jaz sem bil, se pravim, samo službo imel na rekovajih, a ne? Samo to. Nisem bil aktiven še toliko v cerkvi. Pa je bilo že to vsak mesec, enkrat, dvakrat jabolko spora. Ne? Pa sem tudi velikrat rekel, lej, ni problema, bom jaz ostal doma, pej ti delata, ne, tako. Ampak potem je bilo naslednji dan boljši in to je tako. Skratka, potem je bila ona na Glej luč, to je bil pač nek seminar za izlite svetega duha, kjer je pa ona doživela svoj goreči grm. Kjer je pa v nekem trenutku, torej na zadnjem srečanju, ko se je molila za njo, je v bistvu fizično videla, imela podobo in začutila Božji dotik. Takrat je videla tudi ona in začutila, da je ljubljena hči in takrat se je v njo naselil neverjeten mir. Ona je postala druga oseba. To ne more, ne, mislim, če, to jaz pričujem iz prve roke. Ne? In vsakmu decu, ja, če kdo ve, priporočam, da pošle ženske, eca se ali pa kogarkoli, pač na ta seminar, ker se res pač dogajajo čudeži, no, na takih stvareh. In za njo se je zgodil. Ona je začutila Božji dotik, ona je začutila, da Bog je in je začutila, da je Bog ljubi. In se je naselil v njo totalen mir. In jaz recimo, zanimivo mi je bilo, potem torej poleg službe, nič, ni bilo več niti ma potem v nekaj, še zdaj ne vem, torej vseh teh letih, to je bilo pri njej leta 2012, torej vseh teh letih, a ne, ni bilo enkrat, da od nikoli te ni, pa teh očitkov in tako naprej. Ker ona tudi ve, da to, kar meni ni za mene beg, jaz ne bežim od doma, ve, da sem rad doma, ve, da sem rad, a ne, z otroki, ve, da sem rad zno in nič od tega, kar je zunanje, ni za mene beg. A zdaj pa jaz grem ven za to, da se samo aktualiziram ali pa kaj taska, ker dobro ve, da bi rajš doma gledal snuker ali pa bejzbol ali pa karkola, ve, tako. In ko je za njo poskrbel, no, to mi je bilo fascinantno, je v meni začel recimo se prebujati klic
da bi zbral skupaj može. In res, na Vrhniki smo se potem ustanovili može svetega Jožefa. Pri maši o 10:30 je bila družinska maša, se ni nič pel. Sem rekel, ja, ni to žalostno. Ne? In sem potem naredil slajde, projekcije, tam bil spredaj, začel z otroškim zborčkom, ker otroškega zborčka ni bilo, sem bil jaz tam spredaj, igral kitaro, pa rekel, ne pride spredaj od otrok, kdor hoče, pesmi so bile pa take zelo klasične, ne? Take še izdelke, ker so kakšni rekli, joj, to smo pa nazadnje v stražišču slišali. Tako da je bilo, skratka, no, bil aktiven še bolj, a ne, še bolj odsoten v narekovajih, ampak nikoli ne bil problema. Ne. Se pravi, je bila neka harmonija, neko veselje med nama in ni bilo nobene težave. Ne. Če ne bi gospod poskrbel za njo, se ne bi zgodil potem tudi z mano to, kar se je. Ne. In sicer 2013, enkrat februarja, smo imeli z ŽPS-em neko duhovno obnovo. Vrhniško bil je gospod Štrukelj, imel tam neka predavanja, tam v kapeli na Vrhniki. In v nekem trenutku, ki je bil pač odmor, je mene nekaj zadržali pač v tisti kapeli. Vsi so šli ven, pa jaz, ki drugač rad govorim, čakam in tako naprej, si ne bi predstavljal, da ne bi šel še jaz tja nekaj piškot vzeti, če drugega, da imam vsaj kaj od tega. Ne. Ampak nekaj me je zadržali noter v tej kapeli, jaz tam sedim, nisem vedel zakaj. In meni od nek, ne vem, če zmer, to je težko zdaj opredeliti, pride misel stalni diakon. Še kakaj pa je to, vzamem telefon, začnem brskati, ne? Stalni diakon in pol tam malo berem, pa majko neke šole, pa uno, treče, trta, ne, pa to, da si pol posvečena, ne, pa klerik, pa tako naprej, pa rekel, kaj je zdaj to brez veze, ne, reke, kaj to berem, kar nekaj, ne. In v tistem trenutku, kaj jaz to berem o stalnem diakonatu, odpre vrata takratni kaplan Luka Demšar in reče, o, živjo stalni diakon. Okej, okay. To kakšna skrita kamera, ima kakšno kamero, da je vedel, kaj sem zdaj bral, kaj. Ja. V glavnem, pa sem pol vprašal, rekel, ne vem, tudi on ni vedel, pač kar prišlo je. Ja, to sem te mislil vprašati. Ni prej me tako pozdravil, ne pol, niti koga drugega, tako pač prišlo mu je in je to rekel. Ne vem, ali tako. Skratka, jaz to takrat pol povem spovedniku. In oče, ja, se veš, a ne, že kakšne take stvari si že, a ne, ti Bog govori prek Božje besede, odpri, a ne, pa mogoče pa boke, a ne. In odprem Božjo besedo in na petih mestih v Svetem pismu govori pač o diakonih, a ne, in meni se odpre ravno na mestu o diakonih, ko govori pač v posolskih delih, mislim pa Pavel, no, pol tako naprej o diakonih. Sem rekel, okej, okay. Pol je bila pa borba, ne, pol je bila pa res taka malo borbe. To si naknadno ugotovil, da je sam pet takih mest, ne? Ja, naknadno. Ampak, kaj, ne, si šel gledati, koliko je verjetnost? Ja, tako, veš, koliko, nisem šel gledati verjetnosti, to bolj to už ti znal zračunati kot matematik. Ne vem, koliko je vseh besed v Svetem pismu, veš. Ja, lej. Tako da je bila taka, pravim, pol pa borba, no, se pravim, ta borba je bila pa tudi tako, isto prek Božje besede, no, velikokrat prek Božje besede. Velikokrat sem pa slušal tudi tako, se spomnim, torej, že čez en mesec, torej aprila je bilo potem, je bilo teden za duhovne poklice, molitvena, ne, teden in mene tako sem čutil vse pet k maši, en četrtek, kaj, nikol, nisem hodil k maši med tednom nikoli, ampak ta klic vse, tak, daj pet k maši, ne, in grem k maši, ne, in pač berilo je bilo o Filipu, kako je spremljal tam, ne, on ga je vnuha in kako mu je razlakal iz preroka Izaije, ki je tak men tak ljub prerok in ga potem tam krsti. In potem se Filip znajde, a ne, ga sveti duh vzame in ga kar prestav tam v neko drugo mesto. Ne. Ful, dobro, to je zanimiva beseda. In potem začne pa teden molitve za duhovne poklice in, a veš, o čem začne brat duhov, v čem je bil takrat ten tekst? Pojma nimam. Ostalnih diakonih, ker Filip je bil diakon in je bil potem cel tekst pač ostalnih diakonih. Jaz sem mislil, ma ne moram vedeti, v grezno bi se. Ampak pa sem začel, no, daj, gospod, glej, jaz sem grešnik. Ne, mene klele, kaj ne jaz, ne. Tako v bistvu zelo grešnega sem se počutil, pa tako, da nisem vreden te službe, no. In potem, lej, enkrat čez kakšen teden, dva, ko boš bral, a ne, Božjo besedo zvečer, boš dobil odgovor, ne. In res, jaz takrat sem povrst bral, pa se še zmer evangelije, a ne, tako, a ne, odstavek in pride tiste, pride evangelij, ko je bil Jezus na čovnu s Petrom, a ne, in tam razlaga iz čovna, a ne, in potem pade Peter in reče, da je pet od mene, ker sem grešen človek.
Torej, to, kar sem jaz tistih 14 dni živel, ne, sem dobil odgovor, ne, od zdaj naprej boš ljubil ljudi. In potem, se pravim, je bilo še kar nekih takih zgodb, ampak pika na i, ta zadnja zgodba, ki je pač pa pol rekla, ok, tukaj sem, je bilo pa, to je pa moja zadnja bilka. Ne. Se rekel, takrat sem bil star 35 let, se rekel, da je gospod, 36, sovrčam, da je gospod, da je kog, bom, ok, bom, sam ne še zdaj. Jaz sem še premlad, a ne. Dej, lej, poglej, tam imaš, a ne, pa sem mu pa naštev že tam v fari, a ne, imamo par že teologov, a ne, ki jim ne bilo treba čez nobeno teho izobraževanj, ki sem jaz mogel iti, a ne, torej delati izpite, pa v glavnem študirati knjige, študirati pa tako naprej, a ne, torej, ker to, ok, takrat je bil nek način, ki je bil za mene v tistem trenutku najboljši, torej, nares, torej KPŠ, obiskovati in potem še formacija. Ne? Torej, to je bilo vsak petek, je bil katehetsko pastoralna šola, plus ob sobotah enkrat na mesec v Nazarih je bilo še potem, ne? V bistvu srečevanje formacija. Ne? Plus še pet izpitov. Otroka smo še prčak takrat, ne, Jerneja prčakovali. Se rekel, dej, gospod, kasnej, lej, tam ne imaš unga, ker so teologi, njim treba vsega tega, da čez. Snej bo. Pa cenej, a ne, pa lej, pa kdo sem jaz, pa oni že vejo, znajo, pa jaz sem definitivno sem premlad, a ne. Daj me pol, ker bom 55, kakor sem gledal takrat, a ne, po seznamu, to so bili so bili starejši, možakari, a ne. Polke otrok grejo, ne. Ja, tako, in to se mi zdaj super, gospod, lej, kakšen, lej, kako si to dobro zrihtal, ne, da grejo taki starejši, bom šel tudi jaz pola, ne, ker zdaj sem jaz definitivno še premlad, a ne. Pa, da ne govorim o tem, kaj pa še ena zgodba ločena o gradni hiše, kaj pa tudi prek Božje besede in tako naprej. Bilo dano, ne, da mi bo gospod se zidal hišo, ampak pust, skratka. In a ne, hiša, otroc, mehni otroc, služba, a ne, taka, dej, pust me, a ne, bom pol, premlad sem še. In potem tako, ok, a ne, nekaj časa jaz to mu jamram, a ne, pa nisem dobil nobenega feedbacka. 23. junija, pa tako, ki je bil, to je pred praznikom Janeza Krstnika, a ne, pa spet, a ne, ja, lej, zvečer, tako, a ne, ko bo šel kmaš, boš dobil odgovor, a ne. In a to gremo, si slišal, ali kaj? Tako, začutil v duhu, a ne. Začutil si, da pet kmaš, da boš dobil prav, tako, da te čaka kuverta. Mislim, ja, tako nekako. In grem jaz res kmaš, preberem prvo berilo, ki pa je vedno 23. junija, se bere Jeremija, prvo poglavje, prva do četrta vrstica, kjer je točno ta stavek. Gospod, pust me, ker sem še premlad. In potem njegov odgovor nikar ne govori, da si premlad, kamor te pošljem, tja bo šel. Takrat sem se pa pol udal, ne, ker to je bila tista ona zadnja bilka, no, tako da, tako in potem sem pač stopil na to pot, ne iz neke, in pri meni nikoli tako, aha, jaz pa bom to pa to delal, ne, ali pa to velikrat se tako razmišljamo. Fino bi bilo sebe videti tam, ne. Ja, ali, to ali fino bilo, ali pa kaj boš, velikrat so me, kaj boš pa delal kot stani dijako, ne, oprosti, jaz ne vem, mene je gospod poklical njega vpraši, kaj bom delal če vsak in tok časa, mene pust par mer, jaz samo delam to, kar imam zdaj le trenutno za delati, zdaj imam ta dekret in to je to, nič drugega, ne, ali pa prej, še tega dekreta nisem imel, nisem niti vedel, kje bomo takrat, a ne, da bom se presil. V glavnem, jaz nimam toliko tega, a ne, v smislu vizije. Strateškega. Strateško, aha, tole pa boš. Zato imaš druge strokovnjake. Tako je. Konkretno enega. Konkretno enega. Jaz sem tukaj sam. Tukaj so si pa različna, vidiš. Ja. Jaz pa živim od strateških načrtov velikrat, ne. Vem. Tako da, sva končno najdla eno stvar, po kateri se razlikujejo. Čeprav bom rekel poklicno, da ne bo pomote, tudi jaz, ne. Ja. Definitivno gledam strateško, kaj pa kako. V velik strategij na občini spisanih za različna področja. Ne? Tako, in potem pa če ne slediš, a ne, da ne definiraš cilje in tako naprej. Že od skauto naprej. Se to je super, pa hvala Bogu, ampak na tem področju, pa vsak dan v življenju, pa v tej komunikaciji z Bogom, pa v poslanstvu, pa tako naprej, pa ni strategije. Pa je pa samo ena strategija. In to je tukaj sem. Razpoložljivost. Tako je, tukaj sem na voljo sveti. Škaj mi jasen, prej sva te pri Danielu sva te ful hvalila, kako si ti na prvo besedo skočaš in da ti za to Bog daje. Ja. Tukaj si pa zdaj malo podrl ta mit. Ja, res je. Ne, zdaj mi ni čist jasen, ker tudi sam si rekel na nek način, ja, jaz pol pač grema, ne, tukaj si pa nisi to zdaj. Lej, poanta tega je bila čista, to je za mene bila tako dost odgovornost, ne? Pa tudi še enkrat, ne? Vsi te občutki, ki si me prej pa sprašval o občutkih, so bili tukaj veliko bolj intenzivni. Ne? Veliko bolj intenzivni občutek nevrednosti, grešnosti,
ne popolnosti, kar še vedno sem. In zato je bila ta komunikacija bolj taka. No, se pravi, merilo ni beseda, koliko se natančno beseda ujema, ampak tvoji občutki ob tem, se pravi mir. Ja, pa, tudi. A ne? Ampak zdaj sem se že, to veš, to je bilo takrat leta 2013, ja, zdaj sem se zdaj že malo zvežbal. No, se jih to me zdaj zanima. Zdaj greva na bistvo daje, čeprav so že dolga. Kako naj jaz kot posameznik te pristope uporabim? Vem, da niso čist ponovljivi, da ima vsak od nas svoje kanale, po katerem tako bo govori, ampak vendar le, ne, ti si zelo na nek način, vidva z Bogom, sta zgradila en tak odnos, da se pogovarjata veliko in da tudi si ti pol poslušan in veliko tudi molaš, čeprav vem, veliko minut na dan, v bistvu relativno, sej ni tle veliko pa malo, ne, nek menih najbrž več mola, ampak kukor za družinskega očeta imam občutek, da veliko. Kaj od tega misliš, da lahko sami naredimo, kaj je pa milost? To je, na začetku sem že pač omenil, ne. Ta razpoložljivost, ne, pa nekdo reče, jo, jaz bi tudi to imel, ali pa, ne, jo, kako pa, zakaj pa men tako, a ne govori. Ampak ključno vprašanje je to, a sem jaz pripravljen, če bom jaz kaj tazga slišal, to tudi narediti. Jaz sem. Torej, tukaj sem, ta razpoložljivost, to je osnova, to je to. Torej, moje predajanje Gospodu in popolno zaupanje. To je moje. To je moje. In še enkrat, prepričan sem, 100% roko dam v ogenj, Gospod bolj želi te povedati, kaj želi od tebe, kakor ti želiš to slišati in izpolniti. Se pravi, osko grlo si ti, ne on. Ja, osko, definitivno si osko. In ko me sprašuješ pač o molitvi, pa tako naprej, jaz nisem tip, ki bi tako lučval te stvari. Ne? Za mene je komunikacija konstantna, ne? Tudi, ne vem, kaj sem, ki se pelem, zdaj le, ki tukaj se pogovarjava. Ne? V meni pač duh molja, ne, ali pa, ker se sem šel, ni zdaj za mene, zdaj bom pa mol vzel rožen venc, pa bom... Ja, ni molitev digitalna spremenljivka, je ja, pa ni, ne, ampak tako, je skos mal, ne. Lej, tako je, ne, jaz celo sem to... Celo življenje jaz velikrat, pač moja glavna molitev je ali molitev srca, ne, v končni fazi, torej to, ker ta moj stavek, ne, ker mi pač, ker je v bistvu tako, kot ta ruski romar, ne, varianta, torej Jezus, to moje, moj stavek, ki ga velikrat ponavljam, je Jezus, sin ljubečega Boga, usmili se mene grešnika, to skozi, to v bistvu res velikrat govorim, ne, ali pa samo Jezus, ali pa molitve pač tako v jeziku, pač v duhu, a ne v jezikih. Se pravi, ena tehnika tako je tudi oblikovati si top 5, top 10 takih stavkov, ki jih pol, ko ni drugega, ponavljaš. Lej, definitivno. Tako še, in to si dobro rekel, osko grlo sem definitivno jaz, a ne. In od mene je potem odvisno, koliko bom temu ali poslušan, ali pa ne poslušan. In zakaj bi nekomu dal, a ne, neki rekel, da naredi to, če bom jaz vedel, to itak ne, da itak ne boš naredil. A ne? Daj vas zdaj pol testirati to. Recimo, nekdo bi rekel, jaz molim, ampak molim že več let in na to temo se mi nič ne zgodi. Nič, kar bi jaz prepoznal. Ti pa trdiš, da na drugi strani informacije so in grejo v smer od njega proti tebi, in osko grlo je ta oseba, ki ne sliši že 10 let na neko temo. Ti bom povedal, veš, kaj sem omenjal prej, ko sem bil pač na duhovnih vajah v tišini, ne, za to, za prepoznavanje klica. Ne. Jaz sem bil prve 4 dni zelo podoben, tako kot večina nas, ne, ker smo nestrpni v odnosu do Boga, v smislu, dej že, dej, a ne, mečkaš, pa vnatreče, ali pa še to sploh ne. Molim pa, ne vem, pa nič to ni, pa tako naprej, ne, nič ne doživljam. In tako naprej. In jaz sem tudi takrat pričakoval, da bom jaz v parih dneh, da me so Gospod prikazal pa povedal, kaj želi od mene. Ne. In sem bil živčen, mislim pa tako, daj, povej mi, a ne tako. In mi je takrat rekla, ker je bila pač ta duhovna spremljovalka, sestra Edita, rekla, lej, najprej, postan sam pariatu z Jezusom. Samo ber, samo lekcijo divina varianta. Ne. Torej, samo preber, samo bod z njim. Druž se. Bože, samo druž se. In potem bo prišla tišina, bo prišlo to, kot ti bo dano, bo prišel človek, bo prišla beseda, bo prišla okoliščina, nekaj se bo zgodilo. Gospod ti bo nekaj dal, 100% ti bo dal, meni je dal, dvomam, da komu ne bo. Mogoče ne takrat, ki bi si nekdo želel. Ali pa prosto to, pač jaz vsak mu rečem, naj bo ta odnos čim bolj, da je čim bolj taka, ne, lej, Gospod, ne vidim, daj povej mi. Prosim, iskren, ne? Ja, iskren, ponižen. Reč, lej, ne vidim, oprosti, ne vidim znamenja. Deja, si lahko prosim. Mal bolj
konkreten parmen, ker res ne vidim. Ker Boga ampak, imamo malo za avtoriteto, ne moremo čisto vsega reči. Ne? Zato se pa tudi pol rečemo, aha, avtoriteti se pa veliko skrivajo. Zakaj? Zato, ker pol nam bo avtoriteta kaj naložila, da moraš kaj narediti. Evo, ja, pa kaznovala pa tako. Pa kaznovala pa to. Ne, v redu, vzela ti bo. Ja, vzela ti bo, da mogoče nam ne moram gledati, ne vem, vseh frejmov Osalivena pa Brcela, ne, v snukarju, ampak mogoče pa sam dva pa bom lahko pogledal, recimo. Ne. To, ne, pač velika to, kaj mi bo zdaj Bog vzel, če mi bo kaj vzel. Ja. Ampak... Ker smo slepi, ker ne vidimo, da nam hoče dati veselje, da nam hoče dati radost, nam hoče dati svobodo, nam hoče dati mir, predvsem pa hoče prek nas delovati, ker nima drugih roka, ne? On nima drugih ust kot mojih. Jaz sem ful hvaležen Primožu Megliču, a ne kaplanu takrat na vrhen, ki zdaj pa je sveta Helena Dolsko. Usta, ja, da je bil zaupal mi in mi je rekel, lej, zaupam ti, da boš pridgal, ne? Pridgej. Mej, a ne, pa mi je zaupal, ki je videl v meni očitno ta dar, ne, da gospod lahko uporab moje usta. Ali pa zdajšnji župnik v Bevkah, Janez Očkon, da mi zaupa, a ne, da gospod me uporablja za te stvari. Bogu hvala za take ljudi. No, in vsazga. Glih to me zdaj tudi zanima še prot koncu počas. To, da si stalni diakon, kaj zdaj počneš, kar drugač ne bi recimo, ker prej si govoril o skupini mož, o zborčku, to bi lahko tudi kot laik delo, ne? Komo? Kaj je zdaj na nek način drugače, ali kako je tvoje zdaj zbližanje z gospodom drugačno, ali kaj? Ma, zbližanje z gospodom ni pretirano drugačno, tako bom rekel, zato ker je še zmer ta osnova, ne, ta temelj, tukaj sem, ne, na voljo sem ti, je isti, ne. Tudi zdaj imam dekreta, ne? In če je dekret, je to, aha, službo imaš tukaj. In jo imam zdaj dekret za Bevke, torej za župnijo, v kateri živim, in tam pač delujem v skladu s tem, kakor mi pač župnik dovoli, ker on je tam odgovoren, tako kot sem jaz za občino. Tako jaz pravim, ne moreš biti dober šef, ne, če nisi dober delavc, torej oziroma ne moreš biti dober retorik, če nisi dober poslušalca. Ne. Torej, moraš znati dobro poslušati, moraš znati upoštevati in izvajati ukaze, če jih a ne, na drugi strani želiš tudi dajati a ne, in želeš, da ti pač a ne, sledijo. In tukaj je tako, pač meni je zelo dragocen gradno občestva, To zdaj le tukaj čutam, a ne, zelo močno. V Bevkah probam graditi, a ne, probam biti tisti povezovalni člen, probam prepeljati ljudi k Jezusu, torej ob devetih do poldne ob nedeljah, a ne, imam, mi gospod, mislim, mi župnik dovoli, da pridgam in, a ne, tako počas rastemo, ne. Ker moje pridge so malo bolj nekonvencionalne, no, niso tako teološko dovršene, ampak so bolj tako, se mi zdi... Povezovalne tudi. Ja, en stran povezovalne, na drug stran pa tako, da skušam to, kar tam slišimo, približa temu, kar mi živimo. Ali čisto iz vsakdanjega življenja, ne? Iz vseh teh težav, ki jih imamo vsi, a ne? Ki jih imam tudi jaz, ker ne živim idealistično in idealno življenje, ki se z ženo, a ne, ne, glih 40, da je se, a ne, tako da polno skregala z otroki, a ne, ki nimamo a ne, istih pogledov na kakšne stvari, kar mi je težko, kar težko nosim. Ampak, so eni že tudi odrasli pri tek, ja, sej, ker so, a ne, tako in pol. Koliko je, petih je, ne? Petih je, ja. Spon je pa kaj od 20, od, ali koliko že se 22, 20, 18, 14, 10, taka zanimiva. Tako in še enkrat, a ne, ni idealno, ne, nikjer ni idealno, pač in... Je težko. In tukaj je pa moje pač vloga, ne, kot diakona, mislim, ista kot kjergakoli očeta. Ne, tukaj ni razlike. Predajati svoje otroke in zaupati, lej, gospod, tvoji so. No, ampak v nekem na kakšen trenutku... način zdaj vidiš to diakonsko službo kot... Kaj, to, da lahko pridgaš, ali to, da blagosloviš nek gasilski avto, ka tega prej ne bi mogel, ali ja, vidiš to na ravni dejavnosti, ali vidiš to na ravni vajnega odnosa z Bogom, ali sploh še ne vidiš, pa si pač sam zaupal? Tako, kot se rekel, jaz sem samo zaupal, ne. Meni bilo, a ne, tam, a ne, tako, ker itak bi lahko različne službe dobil, ne. A ne, jaz bi šel lahko, ne vem, v neko vojsko, policijo, ne, kot duhovna oskrba, ne. Ali lahko bi, lahko, sem tako, kot sem zdaj na župniji, lahko bi delal v Karitasu, kot tako, ampak zdaj, kot očitno me pač gospod tukaj potrebuje in tukaj bom naredil vse, kar je v moji moči, najboljš,
da bom pač res čim bolj, kako bi rekel, koristno orodje v njegovih rokah. Uh-huh. Samo to. In če je to učenje veruka, ker imam pač prvi pa drugi razred, a ne, pa mi je težko, ker bi rad imel družinsko katehezo, ki vidim tukaj prihodnost, ampak sem poslušan župniku in če on hoče imeti tak, a ne, veruk, prav bi vedel, pa bi imel tudi več razredov, predvsem so mi ziv starejši. Ampak poveš pa vse, najbrž tudi, da bi ti drgal. Seveda, ne, jaz povem, se s tem nimam težav, povem, ampak sem poslušan, če bo župnik rekel, tako bo pač tako, v redu. Podobno, kot kar prej v službi. Tudi. In nimaš težave z iskanjem smiselnosti svojega dela? Ne. Jaz pač v tistem, kar je, tako kot sem prej rekel, živim tist trenutek, a ne, sem s prvim in drugim razredom in, skočem, in takrat hočem žaret za njih, a ne, da bojo tudi prek mene, ker, a ne, se veš, zdaj so taki časi, da, a ne, jih veliko ljudi je pač redko gre v cerkvi in prvi stik ali pa edini stik cerkvi sem jaz, a ne. Ja. In če bojo mene videli kot prijazenga, kot veselga, kot odrešenega, kot svetoga, bojo tudi Jezusa pa vero tako dojemal. Mečkan bolj. A ne, ker jaz jih imam pa ure. Se pa itak so v medijih druge novice, ampak tukaj je živi stik in moram reči, da pač to zdaj je tako, no, se mi zdi, da zelo lepo raste. Ne. Tudi, ne vem, ker sem povabil pač postopoma, ne, da imamo agape, a ne, torej po maši, da imamo druženje, kava, piškote, je zelo lepo. Alde pa sami prinesajo. So res to, tem Belčanom kapo dol, res to je. Sami nosijo, ne, to pomem, prinesajo piškote, ali ne, kaj za spit. Super, no, res. Ko in se tam ustvarja neka skupnost, se družimo in držimo skupaj in to je to, no, kar v kar verjamem. Ampak stalni diakoni bolj ali manj delujejo v svojih domačih župnijah, ne, tam, kjer bivajo, res je. Ne? Res je. V glavnem živijo tako. Ni tako, da so nekam poslani drugam, ne? V glavnem v svojih župnijah, ja. So pač v pomoč župnikov, ne? Kako pa vidiš sistemsko to stalni diakonat v cerkvi na Slovenskem? To je pa zdaj, nočem se toliko s tem ukvarjati, zato ker se pravim, hočem biti razpoložljiv, so pa že pač neke tendence, tudi na Štajerskem vem, da je že par diakonov, ki so prevzeli župnije, ne? Torej so pač kot upravitelji župnije in pridejo potem duhovniki pač med zakrament svete Evharistije, torej sveto mašo ali pa spoved in tako naprej, med tem, ko vse ostale stvari pač ureja stalni diakon. Se pravi, da se da, mislim, da dejansko ni treba, da je župnik upravitelj, ampak je lahko tudi diakon. Tukaj vidim eno od možnosti, da občestva ta župnijska ostanejo, ne? Ker jaz imam še zmeri pa lahko, torej tu, če ni recimo med tednom duhovnika, ne? Imam lahko bogoslužje Božje besede, ne? In tudi to smo že imeli kdaj in je čist lepo, ljudje radi pridajo. Ni seveda to daritev svete maše, ampak se pa vsem gradi na nek način občestvo. No? Tako da je, tako kot sem rekel, jaz sem tako hočem biti čim bolj tako poslušano, pa odprta, ne. Pa tudi tako na razpolago, ne. Če je za pogreb, sem na razpolago. Če je za poroko, sem na razpolago. Če je za krst, sem na razpolago, ne. Tako, tukaj sem, evo, porabite me. Tako da pa se pravim, in me povabijo, ne, a bi ti poročil. Koliko si imel že porok? Ne, tako, zdaj je bila pa še ena, je bila pred kratkim taka zelo lepa, no, tako. To je to. Ali pa za blagoslov hiše, recimo, ne, tudi avta. Take stvari, ne, pa jaz, ki pač imam dohodek reden, ne rabim nobenih drugih, a ne. Ja. A ja, cnej si. Cnej si. Nelojalna konkurenca, se, kako se že temo. Ne, ne, sej tukaj ni tarif, tukaj to je tako prač prav, ker kašnjiv, koliko to stane. Meni se zdi, da je sad te tvoje drže, tukaj sem tudi pogum. Kako ti gledaš na pogum v današnjem svetu, recimo pri sodelavcih, tvojih otrokih? Vsega zdaj pomalen. Zdaj, jaz se včasih malo jezim sam nase, da smo preveč samozavestne otroke vzgojila. Preveč pogumne. To mi je bilo pa zanimivo, zadnjič, ko so se pogovarjala, ja. Tvoja hipoteza je bila, da zdaj, odkar imamo te bolj zakonske družinske terapevte, da otroke preveč hvalimo. Ja. In da imajo pol posledično, v bistvu zdaj kar povezujem to, ja, preveč nekega nezdrave samozavesti oziroma premalo sfiltrirane mogoče samozavesti. Nekaj je ta, filtrirana samozavest, druga je pa to, kad smo mi imeli mogoče v naša generacija boljno, ja? Neke ponižnosti. Ne? To je tista, to pa se mi zdi eden od teh ključnih elementov, tudi o tem, kar sem govoril praktično se cel tale podcasta, ne. Jaz mislim, da za nek ta goreč grm moraš biti ponižena. Ne? Če ni ponižnosti, ne bo gorečega grma. Ne? Se pravi, otroci jih preveč hvalimo, posledično ne slišijo gorečih grmov. Bojo jih slišali, ampak bojo mogoče šli čez kakšno preizkušnjo. Več. Več,
zato ker jih bo ta preizkušnja naučila neke ponižnosti. Ne? Zanimivo je tudi, da gre sta ponižnost pa pogum skupaj. Ja, res je. Ne, pogum je jaz viden zelo kot darno. Zelo kot darno. Aha. Jaz sem v bistvu jaz tisti, ki ga s svojimi strahovi, predsodki in tako naprej omejujem. No. Mi je pa velikrat dano. Tudi pogum tega, da se pridemo pravičati ženi, kakšno neumnost ušpičamo. Ne. Kaj se mi pa zdi, da ga veliko rabimo, ne, poguma v današnjem svetu, ker je zelo velikrat je, imaš dve poti, ne, ena je tako go with the flow, ena je pa kontra toku. Ne. Jaz sem slišal že toliko zgodb po podkupninah na raznih občinah in take stvari, da je teh skušnjav na takih pozicijah zelo veliko in se mi zdi, da se lahko, jaz ne vem, kako je to pri tebi, to sem res nič pa še enkoli pogovarjala, da se res lahko stalno odločaš za iti s tokom, pa še na boljša ali pa proti toku. Ne? Definitivno, mislim, tako bom rekel, mislim, možnosti bi sigurno bile, a ne? Mislim, tako, a ne, te korupcije po mojem na vsakem koraku. Jaz sem hvaležen, da sem s tem že zelo malo zaključil, pa se očitno to pol kar razve, ker že na začetku, ko sem bil na Brezovci, je prišel do mene, pa je rekel, je, tukaj je pa to, ki si mi nekaj zrihtil, se rekel, sorry, jaz pa delam tukaj, a ne, imam plačo in ne rabim nič, a ne, sem čist zadovoljen s tem, kar imam, pa on tako mene nekaj časa tako gleda malo, a ne, ne je verno, pa reče, pa vsi delamo za plačo, pa za denar. Sem rekel, ne. Pri meni je to isto. Pri meni je to. Hvala lepa, ampak nič rabim. In od takrat naprej ni bilo enkrat vseh teh letih, da bi nekdo rekel, ej, daj mi to unotret pa. A ja, to skušnjav ni bilo toliko velik? Ne, ni bilo, ker očitno pač, a veš. Se razve. Ali se razve, ali pa že odstavno daš. Pa to ni toliko splošno, ampak se dejansko ve, kateri ljudje so taki, da so propustni. možda, ja. Vse, to je možno, definitivno. Zanimljivo. Ne vem, jaz po moje že žarevam, kaj tazga, da niti ljudem ne pade na pamet, da vem, kaj, ne vem, ali kaj jaz. Zanimljivo. To težko zdaj definiram, ampak jaz, se pravim, razen tega na začetku, je bilo potem čist merane. No, ampak proti toku te še zmeram velikrat kliče, ne? Vse si že govoril. Lej. Vse te zgodbe so bile, ne? Mislim, lej, definitivno je pogum ena od tistih lastnosti, no, pa pol pa moraš se pač odločno. In pač nekaj pol zagrabati in to tudi delati. Ne? Ja. In ne cincati in tako naprej. Pač, ko enkrat pride pač neka odločitev, jaz sem tak, da pol zagrabim. Res kapo dol vsem, ki grejo proti toku zdaj, ne vem, ki bo razni tele pohodi in tako naprej. Ej, to se mi zdi ono ful dragoceno, pa kljub temu, da cel mainstream ne, proti kontra govor resnico. Ne. Se v končni fazi tudi Jezus je govoril resnico, pa je bil zaradi tega. A ne, ako že prej Janez Krstnik ob glavo, a ne, zaradi resnice pol tudi Jezus. Pač, ker velika te ta skušnava, ne, zdaj pa jaz sem, neki sem, v smislu, a zdaj sem pa je stalni dijak, jaz pa neki sem dosegel in tako naprej. Pri meni nikoli ni bilo to. Jaz vedno te službe, ki jih imam, pa ne bo to zdaj direktor ali pa dijakon, jemljem, absolutno kot služenje, ne, ne kot neki zdaj pa to, ampak čistko služenje in če in sem posvečen, torej mi je, ki je škof molu nad mano, je molu za to, da pride sveti duh in mi je dal, a ne, in je takrat dobim tu, torej sem usposobljen, a ne, me usposablja, se, a ne, se ve, to on zna stavek, a ne, da usposablja poklica, ne, ne. Ne pa kliče usposobljenih. Tako, no, tako da ja, tako kot si rekel, na en stran ponižnost, ampak po drugi strani, kot je pa dano vedeti, kaj je Božja volja, pa ne odlašati, a ne tako. Jaz sem malo odlašal zaradi tega, ker se mi je zdel preveč, po pravic povem za diakonijo, ampak ne odlašal tako. Pač v komunikaciji sem bil. Ne? Pa še enkrat, žena, a ne, tukaj tudi pri diakonu, je pa še toliko bolj dragocena. Ne? Ker ona je pa, a ne, še enkrat, brez nje, brez njene podpore, brez njenega suporta, jaz nič od tega ne bi mogel delati. A ne? Hvala ti, Boštjan, in bodi tukaj še naprej. He, tudi ti, tudi tebi želim, no. In vsem poslušalcem, no, da so tukaj na voljo. Amen. Amen.